Za Mercatorjevim centrom bo na 4000 kvadratnih metrov velikem zemljišču zrasla trgovina z mesom in mesnimi izdelki ter še manjši objekt čerevarstva Trbovec, ki ima sedaj prostore pri sevniški klavnici. Za tovrstno dejavnost celovita presoja vplivov na okolje ni potrebna. Moram povedati, da je to področje bilo dolgo rezervirano, ampak ni bilo nobenega investitorja, ki bi pač se lotil spremembe občinskega lokacijskega načrta. Črevarstvo Trbovec je pač pričel s postopkom. Podrobni načrt je razgrnjen na krajevni skupnosti v občini in spletni strani občine. Do 2. marca je možno podati pripombe, 27. februarja pa bo v Boštanju javna obravnava. Na poldrugem hektarju velikem zemljišču na območju, ki mu domačini rečejo Lešniki, pa bo stekla stanovanska gradnja. Tudi tukaj je zunanji privatni investitor, ki bo plačal vse stroške, s tem, da je predvideno 8 novih stanovanjskih objektov. Vsa mnenja so pozitivna bila predobljena. Tudi tukaj Ministrstvo za okolje in prostor je izdalo odločbo, da ni potrebno celovite presoje vpliva na okolje. Pri tovrstnih urbanističnih dopolnitvah ali spremembah so predlagatelji včasih prepričani, da bi bil lahko dokument sprejet hitreje in da je vse odvisno od volje občinskih uradnikov. A kot pravi Perčič, to ne drži. Pri krovni spremembi občinskega prostorskega načrta je malo manj kot 40 nosilcev urejanja prostora, ki dajo končna mnenja, občina samo eden od njih. Zakonodaja na področju prostora ostaja kljub občasnim obljubam resornih funkcionarjev o poenostavitvi postopkov zelo zapletena, še dodaja.